Prvem paru. V Novem mestu bomo spremljali obračun najtrofejnejših slovenskih klubov. Krka se je naslova državnega prvaka veselila 7-krat, Olimpija pa 15-krat. Moštvi sta se pomerili tudi v finalu pokala Špar, kjer so bili uspešnejši Ljubljančani. Simon Petrov, trener Krke. Kakšna so vaša pričakovanja in želje pred polfinalom državnega prvenstva? Kakšno je stanje v vaši ekipi in kaj pričakujete od polfinalne serije? Osnovne pričakovanja so ta, mislim, da pričakujem, da bomo prikazali dobro igro in uspeli Olimpijo premagati. Da bi zdaj o kakšni hudi samozavesti govoril, težko glede na to, da smo zadnjo tekmo izgubili. Ampak upam, da bodo vsi igralci na red za tekmo in da bomo pokazali, da smo jih sposobni premagati. Ok, Simon, hvala. Union Olimpija si je mesto v polfinalu prigrala s 3 zaporednimi zmagami na zadnjih 3 srečanjih. Gašper Okoren, enako vprašanje kot za... Vsem skupaj, lep pozdrav. Mi smo prišli čez Šivankino Home 4. Imamo pač svoje lastne težave, tako kot vsi tukaj. Tako da nekako ne vstopamo v veliki vlogi favorita. V bistvu to za nas nekoliko tudi lažja situacija. Nekoliko razbremenjenje tega pritiska. Sam se namenim, da je Krka absolutno favorit celje. Treniramo je upravila v Ligi za prvaka praktično vse, samo to posebej ne bi izpostavili zadnje tekme, ker je Krka igrala praktično brez 3 igralcev in že za karto, da je številka 1, kar definitivno vpliva na glave igralcev. Tako da mi smo tako izkoristili za normalno pripravo, imamo svoje želje, svoje plane, da predajamo se naprej. Iskali bomo to presenečenje in to je naše stranje. Gašper, hvala.